Spoštovane kolegice in kolegi, hvala lepa za tako efikasnost, tudi danes smo pokazali, da znamo in zmoremo. Pa bi se odzval na nekatere razprave, najprej čestitke obema podpredsednicama. Mislim, da vsaka svoje področje lahko izjemno pokrijeta in pa tudi podpredsedniku, tako da se lahko razvijete področja, zbrali smo pa mlade ljudi, in to pomeni, da je stranka perspektivna, da bo še dolgo v vrhu te Slovenije. Zdaj. Moja bunda je leta 24. Ta bunda ima eno neverjetno energijo. Tudi danes sem jih mislil sam vzeti, pa iz podobnosti mi je žena dala kravato. Ampak ta bunda ima danes poseben pomen, ker ti včeraj se Slovenija vrstila v rokometu, drugi krok, s dvema točkama. In če bo čas, bomo živeli v Novi Sad in da bodo pošla zraven po novo medaljo slovenske reprezentance. Kolega Jerko je govoril o nekih pisanjih, ki krožijo krog. In je to prav zanimivo. Sprašujem se, v Mercatu prve volitve je prišel en odvetnik na televizijo pa razlagal o nespodobnosti, o nemoralu balkanskega najhujšega tipa. Druge volitve je bilo podobno, volitve v državni zbor podobno. Danes in jutri me bodo novinarji spraševali, kaj vse in zakaj se bojim in zakaj me predsednik ne bo predlagal, ne, ker so neke hude obtožbe proti meni. Veste, vedno bom prišel gor in povedati, vsak lahko vpraša, kaj želi. Ampak fajn mi je bilo, da jaz vsaj kaj vem, o čem gre, da se vsaj spoznam z materijo in pozivam medije, če že malo pri sebi te papire njim pokaže, da znam odgovoriti, ker ne vem, na kaj ne odgovarjam. Zelo zanimivo je, da je DURS poslal neke podatke do srednje organe, kar je korektno. Ampak vpraša se je, zakaj je to poslal, ker je mogoče to razlog, da pride spet v medije v tem tednu, ne, pa rečejo, ne, ga preiskujejo. V času volitev sem povedal, danes pa ponavljam, ne da pozivam, izzivam, ne pridejo in ne preiščejo. Ker ne vem, tako ne bi jaz narod pravo, pravzaprav še pravnega straha ne znam držati. Tako da je. Zdaj bi pa čisto na kratko štiri točke imel za zaključek. Zagotavljam vam, ker poznam zdaj vse poslanke in poslance pozitivne Slovenije, da bomo v državnem zboru vedno konstruktivni, v dobro države, državljank in državljanov. Da bo vsak od nas glasoval po svoji vesti, po svojem srcu, po svojem znanju. Se bomo prej pogovarjali. Tisti, ki ima na določen področju znanje, bo predlagal. Ampak, ko greš za zaves, ko pritisneš tipko, ne te vodi samo vest in srce in obmena stranka sa disciplina. In vnaprej hvala za ta štiri leta vse poslanje in poslance. Danes je tudi čast, da tu javno sam pozovem vse ostale poslanke in poslance državnega zbora in da tudi vi naredite, drage poslanke in poslanci pozitivne Slovenije, za svojih kolegic in kolegov iz ostalih strank, da ko bodo šli v soboto zaveso, da glasujejo po svoji vesti in potem, kar so zagotavljali svojim volivkam in volivcem. Naredimo še ta napor, ne pokažejo in ne tudi izkažejo, ali imajo v sebi to srce, da lahko to naredijo. Tu bi se ozrl na to, kar je rekel dr. Kenta v zadnjem soočenju v četrtek na nacionalki, ko je podobno povedal, kot je prej rekel Jarko Čehovin in ostali razpravljavci. In ko je rekel kolega Pezdir, da smo neusklajeni. Jaz sem pozno njem govoril, ne, o tej oddaji na telefonu, je rekel, zakaj pa nisi prišel povedati, da smo usklajeni? Da se me nisi sprejel.
In danes pravim, da smo bili vzgojeni v vseh vsebinskih točkah v dobro države, zato pozivam poslanke in poslance, da glasujejo po svoji vesti. Tretjič, občinski mestni upravni odbori, z eno besedo, kot edini odbori, čim prej se treba organizirati, velike se tu, vseh ostalih 1250 članov strank, ne predlagajo odbore in ne pohitimo predvsem v tistih občinah, kjer bomo imeli volitve županja ali pa župana 11. in 25. marca. Predlagam, da poiščemo najboljše kandidate. Ne zahtevamo, ne pričakujemo, da bi bili iz naše stranke, ampak kandidati, ki so najboljši za lokalno okolje. Hočem, želim, da najdemo take in da dojamo tudi tu pozitivno vlogo. Da iščemo ljudi, ki bojo imeli zaupanje občanov, ki bo v občini prinesli največ. In kot zadnja, danes ne bo naše sporočilo, da pozivam vse državljane, državljanke Republike Slovenije, tiste, ki so v vseh strankah drugih, tiste, ki niso v nobeni stranki, da so članijo stranko Pozitivna Slovenija. Stranko, ki ima perspektivo, ki ima voljo, ki ima znanje, ki je navdihuje pozitivizem in optimizem. Hvala lepa in pa srečno.